Živijo, danes in jutr, pa mal drugačen video na mest vloga. In to celotna posnetka prve dirke, pa druge dirke. Si jo bomo skupaj mal pogledali, pa mal bom še pokomentiral vmes. Kaj se je kaj dogajalo, pa malo progi, malo napakah, pa tako. Danes prvo, jutra pa drugo. Sem hotel to narediti že včeraj, ampak sem pol imel še neke stvari za narediti od vikenda od dirke. Pol se mi pa tok ni dal, tako da danes pa bo. Špica, pol pa gremo. No pa začnimo. Tlele lih končujemo ogrevalen krog, zdaj se vračamo na svoje štartne, položaje. Zdaj sem še enkrat dal prvo za vsak slučaj, pa še enkrat, da bom zaziharal prvi, ker če ne bi bilo, da bi imel v leru, bi bilo kar zoparen. Evo, luči so pržgane. Štart. Tlele sem štartil, moram reči, kar v redu, no. V bistvu smo prvi tri je kar dobro štartali, sem videl, da so pol četrti pa peti se malo udalili. Prvi uvink. Vse je v redu. Tlele drugače vidimo tamle ono G silo. 1,9, to je pa že kar. En G sile, to je v bistvu tvoja telesna teža, ki pritiska na te. Tudi 2G-ja, pa recimo 80 kg, 160 kg, nekaj pa je. No, tlele vidimo v tem vinku, smo se čist bližali. Ma pa fajn GoPro tole funkcijo, da imaš lahko takole gor naštimano progo, pa ko G-jo je, pa števc. No, kar fajn. Dobra funkcija. No, tlele sem že probal prehiteti za drugo mesto, mal sem zaprl, pa tudi mal sem se ga dotaknil, zato sem ga tlele pozdravil. Sovoznika Kramerja. Še zadnjo novinko ciljno. Evo, tlele sem v bistvu prišel, ja, na drugo mesto. In koliko se je vidi, ne? Če se dva sam malo probata prehiteti, da gresta v bistvu iz svoje linije, koliko ta prvi voznik pridobi. Tlele se lepo vidi, koliko je v bistvu ušel nama, ne? Ampak sem pa uspešno prišel na drugo mesto, tako da super. Tlele, ta ovink je ful drsel, da ne skozi malo avto odnašal. Tlele sem se mu pa ful približil na temole zadnjem ovinku, oziroma v zadnji kombinaciji. Ta ovink mi je bil po moje najboljši, mislim najbolj všeč na celi progi. Tlele pa lovim za veterje, zato probam čim bolj za njemu vozat, ker se ful pozna pač. Aha, tlele sem prišel na prvo mesto.
Ja, tlele sem, ja, uspešno prišel na prvo mesto. Se mi zdi, da ne prav za dolg. Tlele sem mal zafrknil, sem ga mal premal zbremzil. Tlele me pa že nazaj prehitil. In to sam zaradi onega ovinka, ki sem ga zafrknil tam, ne. In se takoj pozna, da imaš manjšo brzino, ker tam je malo manjša ravninca in on pa ni zafrknil, ne, in je imel dosti boljšo brzino in je šel zato tako zlahka, vem. Ta je bil res hud ovink. No, vse tlele se lepo vidi, kako se mu približujem in to sam zaradi tega zavetarja, ne, ki sem prej govoril. Je pa zelo, zelo težko prehitevati na tej progi, ker je ozka in če te še malo so tekmovalc zapre, če zna, skoraj nemogoče, no. Tlele se mi zdi, da sem ga tudi malo se dotaknil. Ni fajn čist za enim vozom, ker pol se ga takole malo dotakneš, butneš, on lepo bremza, ti pa malo prej, pa malo te, kako bi rekel, zjebe. On gre naprej in takoj izgubiš par metrov, ne. No, brzine vidimo 120, recimo, po ravnini ciljni. Niso ne vem kakšne brzine, ne, ampak takole čez ovink je pa v bistvu 100 na uro, tako mejhnim avtom kar, ne. Tudi po sili se vidi, da nekaj pa je. No, tlele sem malo preč ven pršel, sem mogel pa ta ovink malo zaklet, ali kako bi rekel, in se takoj pozna, takoj je dobil še par metrov. Tlele mi je ritem malo padel. In tudi vzadej so so tekmovalci, čist zaritijo so mi, no, tako da se bolj njih otepam. Pa probam seveda ujeti ta prvega. Ker zdaj le bolj slab kaže trenutno v tem trenutku. Dost lažje je dirka, če vidiš, da ni nobenega za tabo, da so, ne vem, 10 metrov za tabo, si bolj sproščen, kot pa če so ti čist zaritijo, pa na vsak način hočejo prideti mim tebe. Se pa vidi avto v bistvu skoraj skozi
Mavdar si, ker je podlaga tlele bolj taka, mislim, kar drseča. In v bistvu skoraj čez vse ovinke zadan konc sledi avtomobilu. Tlele sem ukradel par metrov, sem se mu malo približal. Ker se mi zdi, da so se pa tudi že ostali vozniki zadi, ker sem rekel, da so se ne so imeli eno težavo, da so se nekaj izbil med sabo in se en zavrtil in so malo zaostali, tako da je bilo malo lažje voziti. Bolj sproščujoče. No, lih na tem delu proge so se zavrteli pred tem ovinkom. In itak so mogli ful zbremza, da ne bi prišlo do trka. Pa so pa midva dobila za to nekaj metrov prednosti. Sva pa zdaj lahko, ker se vidi čist skupaj. Res, treba je voziti brez napak. Če hočeš, da bi hotel videti, pa da te noben ne ujame, moraš biti hiter, pa res brez napak. Sam ena mehna napaka, naprimer. Voznik pred mano je mogoče naredil tamle enem ovinku napako in jaz sem ga malo bolj spelil, malo boljšo brzino, prinesel na ravnino. Pa se lejte, takoj. Skupaj spet. Tlele je pa že začel malo taktično zapirati, se postavljati na notranjo stran, pa mi ne pustiti, da bi izza vetre dobil tok hitrosti in ga probil prehteti po notranji, ker pa bi prišel v vodstvo, ne. Zelo pametno. Sem tudi malo zasrl, sem malo narobno linijo vzel.
sta pa v bistvu na tej progi samo druga pa tretja brzina, tako da kar zanimiv. So lih toliko kratke ravnine, da je premalo, da bi se dalo četrto. Ampak za Twingo pokal na primer, je tale proga prav pisana za ta pokal. Zaradi tega, ker je kratka, dobri zavoj, super. Če bila še malo širša, bilo pa še bolj, da bi bilo mogoče malo več prehitevan. Ker če je pa predolga ravnina, pa tudi ni fajn, mislim, za ta pokal, ne, ker če je kilometr dolga ravnina, se mi s temi avti vozimo po tisti ravnini kar dolg cajta, ker pač ne grejo 300, ne. In ni toliko zanimiv, je dosti bolj to, manjše ravnine, več ovinkov, se bolj dogaja, bolj akcije. Je pa lih malo zmanjka, ne. Se meni sem zdi, da je tale kamera bila malo postrano montirana. Možno, jo. Rad sem pa zelo zadovoljen, ful lepo posname. Pa tako, kot sem prej rekel s temile dodatki, ki jih lahko daš v posnetek. Števc. Tale stvarca, krogelca, ki silomer pa proba. Je res super. Takoj na notranjo stran. Jaz pa potem tudi ne, ker lovim za veterje. Potem pa nazaj na zunanjo, tako da je lepa linija. Tlele sem se malo zbremzil. Malo prepozen bremzil, pa potem linijo pokvaril, tako da bom imel manjšo hitrost na ravnini seveda. Se mi zdi, da je tole zadan krok, ali pa mogoče predzadan. Tele sem mogel malo gas pustiti in se spet takoj pozna, kako je šel malo naprej. Ni še zadnji krog bil.
Pa tale tukaj, ta ovink je bil tudi zelo fajn. No, seveda je tudi ostali, ampak te dva. Ta zadan pa tale prelest, sta mi po moja bila najbolj pri srcu. To je lepo malo blokiranja koles, ampak nič kaj preveč narobe. Ja, evo, konec dirke. No, si, če ne bi bilo toliko napak, bi mogoče bilo še boljš. Itak super zadovoljen, tlele pozdrav vso tekmovalcu za dobro dirko. Dobra dirka, tlele se pa vidi. En od sotekmovalcev je končal v pesku. Dobra dirka, ja. Tako, kot sem prej rekel, pač, če ne bi bilo toliko napak, bi mogoče bilo še bolj. Ker je res, težko je prehiteti, ker je toliko sko in drugače pa super zadovoljen. To je to. Ja, nič, za danes je to, upam, da vam je bilo všeč. Tale malo drugačen posnetek dirke, ki je bil zraven še moje blebetanje. Upam, da niste zaspali, no, če sploh je kdo do konca gledal. Jutri se pa vidimo še v posnetku z druge dirke. Posemejte. Ciao.